Gospod, hvala ti, da lahko stojimo pred teboj in hvala ti za vse, kar si naredil. Hvala ti, Bog, da si poslal svojega sina, ki je pokazal pot in sam postal pot svojo žrtvijo na križu, svojo smrtjo. In hvala ti, Bog, da si ga ti obudil od mrtvih. On živi in je odgovor v naših življenjih danes. Sveti Duh, prosim, ti nas blagoslovi, tvoje maziljenje naj bo mogočno prisotno in naj bo slavljeno tvoje čudovito ime. Amen. Amen. Še enkrat dobrodošli na praznovanju največjega dne v zgodovini človeštva, ko je Božji sin vstal od mrtvih. To je dan Jezusovega vstajenja od mrtvih. Zato poglejmo eno ključno stvar to jutro, ki je povezana s, temi dogodki, ki se jih danes spominjamo. Začnimo z eno najlepših velikonočnih bibličnih vrst. Prepričan sem, da ste jih že prebrali. Najdemo jo v pismu Rimljanom, 8. poglavje, vrsta 11. Pravi Božja beseda naslednje. Pravi takole. Če pa duh tistega, ki je obudil Jezusa iz mrtvih, prebiva v vas, on, ki je obudil Kristusa Jezusa iz mrtvih, oživi tudi vaša smrtna ali mrtva telesa zaradi svojega duha, ki prebiva v vas. Še enkrat, če pa duh tistega, ki je obudil Jezusa iz mrtvih, prebiva v vas, on, ki je obudil Kristusa Jezusa iz mrtvih, oživi tudi vaša smrtna telesa zaradi svojega duha, ki prebiva v vas. Čudovita beseda. V tem poglavju apostol Pavel je zapisal, da vsak, ki je predal svoje življenje Jezusu, ki ga je prosil za odpuščanje grehu in to tudi doživel, je prejel njegovega duha v svoje srce. Pravi v eni vrsti prej, pravi, če je kdo Kristusov, ima Kristusovega duha. In to je razlog za veselje, za radost to jutro. In to pomeni, da ta Božji duh, ki ima to moč, prebiva v naših življenjih. In ta Božji duh je tisti, ki je obudil Kristusa od mrtvih. In to je tak čudovita resnica danes. Zato dodaja, pravi, ker ta duh živi v tebi, bo on obudil tudi mrtve stvari v tvojem življenju, v življenje. In to pomeni, da Velika noč ni samo praznik, ki se ga spominjamo, ki se je zgodil 2000 let nazaj in pač Jezus živi in pač karkoli že je. Ampak to pomeni, da danes lahko spoznamo in doživimo, da je ista moč na voljo meni in tebi. Za vse stvari, za vsako področje naših življenj. Mogoče je to jutro tvoja realnost ta, da na nekem področju tvojega življenja doživljaš to mrtvilo. Mogoče na področju tvojih občutkov, mogoče v tvojem umu, mogoče v mislih, mogoče v zakonski zvezi, v prijateljstvih. Zdi se ti, da nekaj poskuša umrtviti vse skupaj, nekaj propada. Lahko rečeš, ne gre mi najbolje, ne gre mi dobro. Velika noč ni le dogodek pred 2000 leti. To je praznik, katerega bistvo se lahko dogaja danes, tukaj. V tvojem srcu, v tvojem življenju, v tvoji praksi. In to je dejstvo, ki ga moramo to jutro sami sebi povedati. Namreč, ta vstali ali obujeni kralj lahko obudi tudi mene. Povej to samemu sebi. Obujeni kralj lahko obudi tudi mene. In to se res lahko zgodi. Kako? V čem je trik, v čem je finta? Obstaja finta, če lahko tako rečem. In v tej finti bi rad to jutro nekaj podelil z vami. Praviš mogoče, ja pa poskusil sem. Molim, berem Biblijo, hodim v cerkev. Ene stvari enostavno ne funkcionirajo v mojem življenju. Na enih področjih je dalje mrtvilo, so dalje izzivi, težave, katerih ne morem premagati. Zdi se mi, da me ohromijo, vedno znova.
In možno je, da si svalil to finto, to točko, ki je tak pomembna. Namreč, Jezus ni bil le obujen od mrtvih, temveč on je vstali obujeni kralj. Jezus je ta vstali obujeni kralj, ta, ki je vstal od mrtvih in je kralj kraljev, gospod gospodov. Edino vprašanje, ki je danes ključno za mene in tebe, je to, ali je Jezus kralj tvojega življenja. In to je moja osrednja ideja danes, s katero vas želim izzivati, provocirati na to velikonočno jutro. Ne moreš biti deležen Božje moči, dokler Jezus ni tvoj kralj. V petek smo se spomnili Jezusove smrti. Jezus je na koncu izrekel, dokončano je. On je poskrbel za vse dele v tvojem življenju. In vemo, kako se je dogajalo. Verski vodje tistega časa so pravzaprav skovali zaroto proti Jezusu. Poskrbeli so, da so ga njihovi stražari, vojaki aretirali, obtožili in končno obsodili na smrt, ker sami tega niso smeli po svojih običajih, zakonih uresničiti na tiste dni, so seveda v svojo zaroto potegnili Rimljane in upravitelja, ki mu je bilo ime Pilat in je on moral biti tisti na koncu, ki je izrekel smrtno obsodbo. Ampak veste, pravzaprav, zakaj je bil Jezus obsojen in usmrčen? Kaj je bila tista ključna stvar, ključen razlog, zakaj je bil usmrčen, zakaj je bil ubit? Večina ljudi tega pravzaprav ne razume jasno. In prepričan sem, če bi danes naredili anketo, bi imeli različne odgovore. Ampak ena stvar je bila tista, ki je tako pomembna bila, ki ga je pribila na križ. In mislim, da je za nas danes ključnega pomena. Za mene in za tebe, za tvoje življenje. Ne glede na to, če si že leta kristjan in hodiš z Bogom, ali pa si danes mogoče na nek način praviš, ja, ampak daleč si v srcu od Boga. V Mateju 27.11 pravi naslednje. Jezusa so postavili pred upravitelja, torej pred Pilata, in upravitelj ga je vprašal, si ti judovski kralj? In Jezus mu je odgovoril, ti praviš. Malo zgleda kak takšen čuden odgovor, malo heca, humorja zraven. Ampak čisto resno, zatem so stvari postale grozne. Namreč Jezus je bil bičan, to je bilo grozovito dejanje, nekateri ste mi že rekli, da ste te dni gledali film Kristusov pasion, to zadnjo moderno izvedbo, v kateri vidimo del tistih grozot, ki so jih najverjetneje Rimljani kot vojaki in okupatori povzročili Jezusu, njemu, na njegovem telesu. Jaz že dolgo časa tega nisem gledal, ker te prizore še vedno imam pred seboj. So tako grozovite. In potem pravi Božja beseda, da so ga odpeljali na dvorišče stražarnice in tam so ga vojaki zasramovali, udarjali, pljuvali. In samo razmislite, kako je to približno izgledalo. Namreč, ti vojaki so bili kolegi. Cele dneve so skupaj delali. Verjetno so mnoge ljudi tudi skupaj ubili. Verjetno so marsikaj špičili. In sedaj je bila njihova edinstvena priložnost, da tudi tega Kristusa, ki je ravno kar bil obsojen in bičan, da se malo poigramo z njim, da malo stvari naredimo z njim, kak pač se spodobi za nas. In 29. vrsta v tem poglavju pravi, iz trnja so spletli krono in mu jo dali na glavo in trst v njegovo desnico. Vsak od nas pozna ta del zgodbe, ampak običajno, ko so nekoga križali, tega niso naredili. Običajno niso spletli krono. Pa ta je verjetno malo drugačna, kak je bila tista, zagotovo. Ampak to so mu dali na glavo in najverjetneje so ti trni prebodli kožo, povzročili rane na glavi, trpljenje, agonijo, marsikaj drugega zraven. To je tisto, kar so naredili Jezusu. Ampak običajno tega niso delali. Veste zakaj? Zato, ker so ga obsodili za to,
ker je on judovski kralj. To je bil glavni razlog, zakaj je bil obsojen. Samo Jezusu so to naredili, ker je on to trdil. In takole pravi, poklekovali so pred njim, ga zasmehovali in govorili, pozdravljen judovski kralj. In na nek način se mi zdi, da Jezusa še vedno zasmehujemo na tak način. Še vedno s svojim načinom življenja, svojo prakso, svojo držo, veliko krat na nek način rečemo, o, pozdravljen judovski kralj, kako ti vojaki. Tudi kristijani mogoče. Moče nezavedno. Radi imamo tiste dele Jezusa, ko je on poln milosti, poln ljubezni, prijazen, dobrotljiv do nas, ponižen. Toda ne vem, če lahko vsi z gotovostjo danes se rečemo, ne pravim samo tu, ampak vse povsod, kjer danes praznujejo, se spominjamo Jezusovega vstajenja. Lahko vsak res reče, Jezus je moj kralj, ker to je nekaj drugega. To je nekaj drugačnega. Namesto, kaj raje delamo Jezusa, prilagodimo sebi, vzamemo tisti del njega, ki je nam prijazen, prijeten, dober in podpira našo miselnost, naš način življenja, da lahko živimo, kak sami želimo. In potem kasneje, ko so ga križali, pravi 37. vrsta, nad njegovo glavo so dali napis o njegovi krivdi. Evo, to je bil razlog, to je bila krivda, zakaj so ga obsodili. Ta je Jezus, judovski kralj. In to je tisti napis, Sveto pismo pravi, da je bil v treh jezikih, lahko berete v tem v Janezovem evangeliju, v 19. poglavju, v treh jezikih, grško, ramejsko, latinsko. Pilat je bil tisti rimski upravitelj, ki je dal napisati te besede. To dan danes včasih še kje piše, lahko vidite na kakšnih pokopališčih ali kjer in ri, kar je latinsko, pravzaprav kratica za to, Jezus Nazarečan, kralj Judov. In potem so prišli judovski veliki duhovniki in pismuki in tisti vodja, verski vodja in so gledali ta napis in so rekli, pa kaj si to napisal, Pilat? In meni je všeč, kako Pilat odgovori, namreč oni niso želeli, da tak piše, oni so želeli, da piše, on sam je trdil, da je judovski kralj. In Pilat je rekel, tako včasih mi moramo povedati, kaj sem napisal, sem napisal. In slišal sem to že tudi z ust ljudi, ja. To je bistvena razlika. Pilat je pravzaprav naredil nekaj preroškega, kar je veljalo in bo na vse veke veljalo. Veliki duhovniki pa so rekli, ne sme biti tak. Mora biti, on je tak povedal. To je njegova trditev. Ni to resnica. Ampak resnica je ta, in to je dejstvo, za današnji dan, za današnji čas, Jezus je kralj. Jezus je kralj. Če si ti na strani Pilata, ki je to napisal, v tem duhu resnice, čeprav se tega ni zavedal, ali pa si na strani teh velikih duhovnikov, religioznih, verskih vodij in podobnih, ki so rekli, ja pa on samo tak pravi. Jaz bom pa delal, kako bom sam želel, kak jaz mislim. In dejstvo je to, tri dni oziroma na tretji dan potem je Bog dokazal to resnico. In to je to, kar še danes posebej poudarjamo. Obudil ga je od mrtvih. Jezus je kralj kraljev, ki sedi na Božji desnici. In še nekaj. Celotna zgodba sveta, od stvarjenja pa do končnih poglavij svetega pisma, kar lahko preberemo sami, se pravzaprav konča s tem, da Jezus kraljuje. Da Jezus kralj. Najprej samo spomnim, Razodetje 19, vrsta 11 pravi naslednje. Janez, ki je bil Jezusov učenec, je videl v viziji, v videnju naslednje pravi, videl sem nebo odprto in prikazal se je bel konj. Ta, ki ga je jezdil, nakazuje na Jezusa, se imenuje zvesti in resnični. Ta pravično razsoja in se bojuje. To je malo drugačen Jezus, kak samo ponižen in ljubezniv. Pravi, on razsoja in se bojuje. Tako dela, veste kdo? Tisti, ki je kralj. Ki je kralj nad vsem. 12. vrsta, oči so mu kakor ognjen plamen in na glavi nosi veliko diademov. Dragulje so to. Dragoceni kamni.
Napisano pa ima ime, ki ga ne pozna nihče, le on sam. 13. vrsta. Ogrnjen je v plašč, ki je bil namočen v krvi. Ime mu je Božja beseda. 16. vrsta. Na plašču in na boku pa ima napisano ime Kralj kraljev in Gospod gospodov. Haleluja! To je Jezus. Evo nekaj biblične in teološke razlage v tem, kaj se danes dogaja, kaj je bistvo tega praznika, zakaj je bil Jezus obsojen in kar tudi bo naredilo spremembo v tvojem življenju. Prenesimo to na osebno raven. Jezus je kralj, tu piše, kralj kraljev, gospod gospodov. Vprašanje, je on tvoj kralj? Poznamo drugo imeno Boga v Svetem pismu. Bog ima v Svetem pismu mnoga imena, zato ker s temi imeni opišemo njegov karakter, njegove lastnosti, njegova dela. In vsa so dobra. Ampak nikoli ne pozabi tega. Jezus je kralj. Vstali, obujen od mrtvih, kralj kraljev. In to si moramo malo interpretirati za današnji čas, tu, kjer živimo. Namreč dan danes ne živimo v kraljestvu. Živimo v drugačni družbeni ureditvi. Zato težko včasih to razumemo in prenesemo v prakso. Za našo slovensko družbo, za evropsko družbo, okay, velja, da živimo v tako imenovani demokraciji. Je že kdo od vas slišal za demokracijo? Nikoli, jo? Ja. Zagotovo, radi se uklepamo, pa mi smo demokratična družba. Pa mi imamo, evo, imamo tri lastnosti demokracije, ki jih najdemo tudi v naši ustavi oziroma na splošno v miselnosti ljudi. Namreč prvo je ta, vse skupaj se začne z nami. Mi smo ljudstvo, vse se vrti okrog nas. Potem moje mnenje, moj glas šteje. In vsi skupaj pravimo, okay. Vsak ima, evo, to je naša družba, vsak ima svoje mnenje. In pravzaprav, prišli smo v naši družbi tak daleč in mogoče je to že prej bilo, pa se mi kot, kot naslednja generacija po diktatorski družbi, v kateri smo bili, še tega tak pošteno ne zavedamo, komaj zdaj naslednja generacija začne to doživljati. Namreč, če nam zakon, ki ga imamo, ni všeč, pa dajmo ga spremeniti. Volitve. Gremo na volitve. Če volitve ne uspejo, uspe kaj drugega. Naredimo stvari tako, kak nam paše. Sami si pišemo zakone. Zakaj? Zato, ker sami sebi želimo vladati. To je demokracija. In ko gre za države, se v mnogih stvarih pridružujem temu procesu. Ja, največina odloči. V mnogih stvarih je to zdravo in pravilno. Sveto pismo pa ni zapisano in ne opisuje Boga kot demokratično izvoljenega premierja, ki ga zamenjamo, kadar nam ne ustreza, kadar narobe dela. Barantamo. Z Bogom veliko krat tak delamo kot z našim mogoče izvoljenim nekim predstojnikom. Malo handlamo z njim. Ga poskušamo prepričati v svoje. In po svoje zapišemo zakone za svoje življenje. Vidite, Božje kraljestvo pa je drugačno. Pravi Sveto pismo. Prebrali smo. V začetku je bila beseda. Tak se začne Božje kraljestvo. Beseda, Božji zakon, tisto, kar je njegov red, tisto, kdo je on, je bilo pred nami. Veliko pred nami. In tako se začne vse skupaj. In v Božjem kraljestvu vlada Bog. Zato moje mnenje, a Bog upošteva moje mnenje in tvoje mnenje, definitivno. Ampak on ostaja na svoji besedi. Zato moje mnenje ne šteje. Nimam glasu. In vem, oh, slaba pridiga za veliko noč. Ne zveni ravno mikavno. Sploh ne. Moje mnenje ne šteje. Moje želje, moj način življenja, ki sem si ga izbral, ne šteje moj prav. Sploh ni fajn. Ampak naj vam povem tu zraven ena dobra novica. Čudovita novica. In ta je ta. Ko njega, Jezusa, postaviš za svojega kralja v življenju, Gospod te ne naredi
samo za številko v svojem kraljestvu. On te ne naredi za svojega sužnja ali podložnika. Ne. Božja beseda pravi, da te on sprejme v svojo družino, v svojo hišo, kot oče sina. In prejmeš krono in on te smatra kot princa in kot princeso v njegovem kraljestvu. In on tebi da ne tisto, kar ostane, ampak tisto najboljše, kar je pripravil za tvoje življenje. In to je malo drugačen kralj. To je malo drugačno kraljestvo, kako si ga mogoče mi predstavljamo. Žal pa je tak, mnogi ljudje ne razumemo Jezusa kot kralja. Evo, tako bom povedal, tole sem našel kot dobro trditev. Pravi tak, radi imamo njegove atribute, ne pa njegove absolute. Njegove lastnosti, ki so nam mogoče všeč na zunaj, ampak ne pa tisto, kdo je on v srcu in v sržu vsega. In zaradi tega, evo to je bistvo, zaradi tega, ta moč vstajenja, njegova moč, mogoče ne deluje v tvojem življenju, v mojem življenju. Vsak pa se sprašuje, zakaj? Zakaj kralj ne naredi velikih stvari v mojem življenju? Nekaj najbolj glamuroznega, kar lahko vidimo glede kraljevine v današnjem času, je seveda britanska kraljeva družina. Prepričan sem, da si občasno ugledamo kaj spektakularnega na televiziji. Spomnim se zdaj že vrsto let nazaj, ko sem tako z veseljem gledal in še prenesel sem, še shranil sem si takrat posnetke poroke od Williama in Kate. Wow, kakšna velika poroka, kakšni protokoli. Vse je tako poštimano, v nulo narejeno. Blišč od blišča. In lansko leto smo ponovno lahko nekaj od tega videli. In sicer, ko je bil kronan kralj Charles III. In takrat je dobil to krono na glavo in žezlo v roko. In zanimivo je, da pravzaprav v tem žezlu in na njegovi kroni so pravzaprav eni najbolj dragocenih kamnov, kar jih človeštvo ima ali premore. Tisti, ki ste bili kdaj v Londonu ali boste kdaj šli, London Tower je pravzaprav kraj, kjer imajo velik sef, v katerem so shranjeni največji dragulji v britanskem kraljestvu in na svetu. In tudi dva največja diamanta, nisem si zapisal, nimam zapisano, da bi vam povedal, koliko karatna sta, kakšna dragocenost je to. In v bistvu je to, da eden od teh draguljev je v tem žezlu kot najdragocenejša stvar v zgodovini britanskega kraljestva in sveta. In drugi je pa drugi največji diamant, pa je na kroni v obliki srca. In seveda zraven je še mnogo drugih, tudi že prej smo prebrali to besedo, diademov, draguljev. In to krono si lahko videl, evo, lahko jo vidiš na sliki, lahko vidiš na internetu. Takrat, ko je bil kronan, ta Charles III. Je prejel to krono in to žezlo. In zanimivo pa je to, da je pravzaprav on bil kralj in postal kralj že takrat, ko je umrla njegova mati, kraljica Elizabeta. Takrat, v tistem trenutku, ko je ona preminila, je on že postal kralj. Jezus je ravno tak že kralj. Ampak tako, kak je Charles bil že kralj, je za njega moralo slediti kronanje. Za Jezusa velja isto. On je že kralj, ampak ti ga moraš kronati v svojem življenju. In tu je bistvena razlika. Ti ga moraš kronati. Kronaj ga za gospoda vsega v tvojem življenju. Začni ravnati z gospodom kot s kraljem, ne kot z nekim, ki je demokratično izvoljen. Zakaj? Zakaj ti to polagam na srce? Zakaj te k temu vabim? Zato, ker
moč, ki je obudila Jezusa od mrtvih, se aktivira takrat, ko se podredimo in posvetimo njemu. Takrat ta moč postane resnično aktivna v tvojem življenju. In ljudje, zagotovo imamo pričakovanja od Boga, da bi prejel tisto, kar te zanima. Ampak da bi to prejel, je potreben pravilen, ustrezen odnos do njega. On je kralj. Če ne boš kronal njega, boš ti kralj tvojega življenja. In koliko od vas veste iz svojih izkušenj, ni najboljše, ne izide se vedno najboljše, pravzaprav včasih zelo slabo in zelo tragično, če sem jaz kralj svojega življenja. Če sem jaz tisti, ki vladam sebi, svojimi idejami. Sveto pismo nam celo pravi, da je naše srce zvijačno. Vodi nas, kakor želi in veliko krat na napačne poti, na napačne kraje. Zato potrebujemo vodnika. Vidite, ves svet poskuša funkcionirati tako. Boga dajemo na stran. On je postal ena od možnosti. Svojim načinom življenja ga preziramo, zasmehujemo. Namesto, da bi Jezusa kronali, ga pravzaprav vedno znova križamo. Tako kot tisti vojaki, ki pravijo, evo te, judovski kralj. Bičali so ga. Izgubili so na nek način pamet. Povsem. Tudi mi včasih, svet, družba, v kateri živimo, izgubi pamet, razum, smisel, ki je dober, ki je pošten, ki je prav. Drugi je pravi, sveto pismo, ker se ljudje odvrnemo od Boga, ko več ne sledimo njemu, naš um postane temen, naše srce postane prazno. To je tisto, kar se dogaja ves čas. In neverjetno je, če pogledamo svet v splošnem, neverjetno je pravzaprav, kaj se dogaja. In ni potrebno biti nek velik prerok, da bi lahko človek napovedal prihodnost. Ko mi vodimo naše življenje, nas to vodi v propad. Na strašen kraj. In takrat doživimo tisto, kar sem nedavno govoril. Božjo jezo. Mi pravimo, Bog me kaznuje. Bog te ne kaznuje. Ne. Veste, kaj naredi on? On le umakne svojo prisotnost in svojo roko, zaščita in blagoslova. Pravzaprav, sam sebe kaznuješ. On ni več tvoj kralj, ki bi te ščitil, ki bi te varoval. To se dogaja v srcih ljudi, v življenjih ljudi, vedno znova. O, Jezus, pomagaj nam, da bomo videli tisto, kar je bistvo. In naj vam to urišem danes jutraj kot eno pomembno stvar, za tvoje življenje, še z enega drugega teksta v Svetem pismu. Namreč klasičen primer tega je svetopisemska zgodba o Izraelu, Božjem izbranem ljudstvu. Bog jih je izbral, da bi bili njegovo ljudstvo. To, da Izrael, vemo, ni hotel, da bi Bog bil njihov kralj. Ko so želeli kralja, so poklicali svojega preroka in Bog je temu rekel, prerok Samuel, ne muči se s to idejo, niso tebe zavrgli, zavrgli so mene. Spomnite tega besedila. Ja. In končali so na strašnem kraju, brez Božje navzočnosti, brez Božje zaščite, sovražniki, ki so jih imeli, ki so želeli jih pokončati, okupirati, so to naredili brez težav. Zato, ker je Božja zaščita bila umaknjena. In zasegli so jih, izgnali iz dežele, ki jim je dal Bog. In vemo, kaj pravi sveto pismo, večina judov, takrat je bila to nekje v 6. stoletju, je bila odpeljanih v Babilon, današnji Irak je to. Mnogi Izraelci so takrat živeli tam. Tam je bila druga kultura, tam je bil drugi svet, tam so se stvari drugače dogajale. Morali so se na nek način vključiti v kulturo, v družbo, da bi lahko preživeli in normalno funkcionirali. In tu je naš Daniel. Tudi njega so pripeljali tja. In poznamo zgodbo, on je doživel konflikt s kulturo, z navadami, z prakso. In pri sebi je rekel, ok, ene stvari so v redu Bogu, ampak ene stvari, ki jih ti ljudje delajo, pa jih jaz ne morem delati. Zato, ker moj Bog želi drugače. In vemo, kako so mu grozili, ubili te bomo, vrgli v levjo jamo in podobne stvari, poznamo zgodbe.
In čudovito je to, da nikoli pravzaprav ni podlegel vplivu kulture, ni omadeževal svojega življenja, ampak je ostal čist pred Bogom. Se spomnite, nekje drugje pravi, da je on eden od tistih treh, ki so živeli čisto, neomadeževano življenje. In pravzaprav, neverjetno je to, da je sredi tiste družbe in vsega Daniel dobil visok položaj, neverjeten vpliv v kraljestvu. In ne samo, da je živel in lahko služil Bogu, tedanji vodje sveta so ga poslušali. Njegovo mnenje, njegove ideje. In ena največjih zgodb iz življenja Daniela je pravzaprav v povezavi z babilonskim kraljem Nebukadnezarjem. Nebukadnezar je mislil, da je on višek sveta. Bil je pameten, bil je talentiran, bil je sposoben, konec koncev naredil je ali dal narediti nekaj največjih čudes starega veka. Fascinanten človek, definitivno. Ampak bil je aroganten v sebi. Sledil je samemu sebi in bil zelo bogat zaradi svojih spretnosti. Bog se je odločil, da ga bo sodil, ker je ves čas mislil, da je vse to, kar je bilo, kar je dosegel, bilo zaradi tega, ker je pač on tak sposoben in tak dober. Ker je Bog milostljiv, ga je opozoril v sanjah. In to se spomnimo v Danielu, v 4. poglavju, lahko doma preberete. Nebukadnezar, kralj Babilona, je sanjal o velikem drevesu, ki je bilo čez vse narode, čez vsa ljudstva. Ampak v tistih sanjah se je zgodilo nekaj grozovitega. Nenadoma je prišel angel z neba in posekal tisto drevo. Pustil je samo štor. To je bilo vse, kar je ustalo. In to je tega kralja tako vznemirilo. Poklical je svoje vedeževalce in jasnovidce, naj mu razložijo te sanje, naj mu nekdo pove, kaj to pomeni za njegovo življenje. Nihče ni imel pojma, kaj bi povedal. Ampak spomnili so se na Daniela in poklical je Daniela. In Daniel, ta hebrejski, izraelski fant, je bil znan po tem, da govori z Bogom in njemu govori Bog. In rekli so, on bo zagotovo razložil te sanje. Pripeljali so ga, mu razložili sanje. In Daniel tak pravi v tem poglavju na prvo žogo, kralj. Zbal se je pri sebi, ampak pravi, kralj, točno vem, zakaj gre. Ne bo ti to všeč. Seveda, kralj, povej mi, zakaj gre. In pravi mu, kralj, ti si to drevo. Ti si to drevo. Zakaj? Ker se upiraš Bogu in upiraš se temu, da bi on bil kralj tvojega življenja. Ti misliš, da si ti vladar, ampak Bog je vladar vsega. On je nad vsem. Evo, 4. poglavje, 22. vrsta pravi, pregnali te bodo, evo, to je beseda Nebukadnezarju. Pregnali te bodo od ljudi, če se ne boš spametoval. In pri poljskih živalih bo tvoje bivališče. Travo ti bodo dajali jesti, kakor govedu, in rosa neba te bo močila. In vidite, to je nekaj, kar je bilo Nebukadnezarju predočeno, njemu vrženo v obraz. Ti boš to postal, če se ne boš uklonil pred Bogom. In na nek način bi lahko rekli, postal boš žival. Zgubil boš pamet, razum, vse, kar si. Če ne boš naredil tega koraka. In to se je zgodilo. Učenjaki se niso enotni, če se je zgodilo to čisto fizično vse na takšen način. Ampak vemo naslednje. Nebukadnezar je izgubil pamet. Zgubil je svoje življenje. In tudi izven biblični zapisi, to je zelo zanimivo, to potrjujejo. In ko to berem, vidim toliko ljudi, ki živijo na tak način, kot če bi izgubili pamet. Kot če bi izgubili smisel, razum za življenje. Enega dne se zbudiš in praviš, moj Bog, kako sem se znašel tu, kjer sem danes? Kako je to možno, da se to dogaja? Kako je možno, da sem prišel do te točke v mojih medsebojnih odnosih? Z mojo ženo, z mojim možem? Kako je to možno? Doma, kjerkoli že moje privatno življenje, moje poslovno življenje. Noro je. Izgubljam se. Ne vem, kaj naj delam. Nimam rešitve. In živimo sredi tega.
To je tisto, kar zaznamuje srca in življenja ljudi. Apostol Pavel pravi, da bodo v poslednjih dneh takšni časi, takšni ljudje, sebični, brez milosti, brez srca. In če se to dogaja v tvojem srcu, če se to dogaja pri tebi danes, potem te vabim, da to priznaš, da si tudi ti tako Nebukadnezar. Da si tudi ti takšen. Ne išči več izgovoru. In Daniel mu je rekel naslednje, pravi, ta 22. vrsta, 7 dob bo preteklo nad teboj, dokler ne spoznaš, da ima najvišji oblast nad človeškim kraljestvom, ter ga daje komor hoče. 7 let, ali 7 dob, 7 časov, ne vem, kaj točno pomeni to, bo preteklo v tvojem življenju, dokler se ne boš uklonil te ideje. In 23. vrsta pravi, in da so rekli, naj se pusti štor s koreninami drevesa, pomeni, tvoje kraljestvo si bo pomoglo. Brž, ko spoznaš, da imajo nebesa oblast. In to je takšen čudovit ključ za naše življenje. Brž, ko spoznaš, brž, ko priznaš, da je nekdo drugi kralj kraljev. Ne ti, ne jaz. Nebukadnezar ni poslušal. In leto kasneje, pravi dobesedno, po 12 mesecih, je izgubil vse kraljestvo, izgubil pamet, izgubil življenje. Postal je to, kar mu je bilo rečeno. Postal je žival, jedel je travo, ponorel je. Ne vemo točno, kar se je zgodilo v njegovem življenju. Ampak potem beremo njegovo pričevanje. 31. vrsta pravi takole. To so njegove besede. Ob koncu dni sem jaz, Nebukadnezar, povzdignil oči v nebo in razum se mi je povrnil. Ej, dragi poslušalci, dragi bratje in sestre, to jutro želim to za tebe, za vsakega od nas. Če je kaj moja molitev, če je kaj moja želja za tebe, potem je to. Če se morajo tvoje slaba leta končati, pravi, čas je. Potem je to način. Potem je to lahko danes. Če si izmučen od vsega, kar se dogaja v svetu, od vseh borb v tvojem življenju, obnovljen si lahko takrat, ko kronaš Kristusa v svojem življenju. Ko njega postaviš za kralja kraljev. Glejte, kaj pravi naprej. Slavil sem najvišjega, hvalil in poveličeval večno živega, kajti njegova oblast je večna oblast in njegovo kraljestvo je iz roda v rod. Lahko bi rekli, Nebukadnezar se je spreobrnil. Slavil je Boga in sledil Bogu. Čudovito je to. Povrnilo se mu je njegovo dostojanstvo kot človeku, kot tistemu, ki je najvišji v stvarstvu, to smo namreč ljudje, najvišje Božje stvarstvo. In tudi kraljestvo mu je bilo dano nazaj. Čudovito, izjemno. Moja molitev je, draga cerkev in vsi zbrani, da to spozna vsak od nas. Nekateri ste zelo preizkušeni v svoji hoji z Bogom. Za nekatere vem, za druge ne vem. In tu vas vabim. Ne zapustite te otroške vere. Ko je Bog vaš oče, ko je On vaš kralj, ne samo nekdo, kak vaš svetovalec, psihoterapeut, ko ti je preveč, greš pa malo odložiš. Ampak sledi Jezusu vsak dan, v vseh delih svojega življenja. Sledi Jezusu detaljno. Ne enih delov izpustiti. Detaljno mu služi. To bo oblikovalo tvoj karakter. In prepričan sem, ne samo to. Tvoje življenje ne bo razpadalo. Razpada takrat, ko smo mi kralji našega življenja. In sam veš, da ti nihče ne more takrat pomagati. Noben svetovalec, noben prijatelj. To, kaj prijatelj je, dokaj hitro odpikaš. Ker pravi prijatelj ti pove resnico. Zagotovo. In ko prije do resnice, noben molilec, noben pastor, nihče ti ne more pomagati. Zato, ker ne slišiš. Tvoje srce je prazno. Samo ti v središču. Izgubiš razum. Izgubiš to, kdo bi naj bil. Toliko lahko stane, ko Kristus ni tvoj kralj.
In to te bo stalo v tvojem življenju. Svet drvihtamo bolj in bolj. In ne bo se sestavil. Samo iz enega razloga ne. Zato, ker Kristus še ni kralj. Postavi Kristusa za kralja v tvojem življenju. Bog dela čudovite stvari. Kristus je ta prvi, prvenec novega življenja, pravi Sveto pismo. On je ta prvi, ki je bil obujen dobesedno v telesu od mrtvih. On danes živi, zato da bi ta njegova moč obudila tudi vsakršno mrtvilo v tvojem življenju. Ampak bistvo je tudi naslednje. Tvoj in moj korak. Jezus, moj kralj. Ne samo Jezus, moj rešitelj. Ne samo Jezus, ki me sprejema, ampak Jezus, ki vlada v mojem življenju. Jezus, ki je Bog nad vsem. Haleluja. O, Jezus. O, Jezus, pomagaj mi to jutro, da bom naredil ta korak. Če želiš, da se tvoj svet na novo sestavi, na Božje sestavi, moraš povabiti Jezusa v svoje življenje in ga kronati za svojega kralja. To pomeni, da slediš temu, kar On želi v tvojem življenju, kar je njegova volja, kar je Božja beseda. Ker ta beseda je že od začetka. To je Božje kraljestvo. Samo On lahko obudi, kar je mrtvo. Samo On lahko obudi, oživi tisto, kar je mrtvo. Samo On je ta. Samo On resnično ozdravi. On je najboljši zdravnik. Haleluja. Cerkev, želim vam obilen Božji blagoslov na to veliko noč. Ampak vem tudi naslednje. Ta blagoslov ne pride zato, ker župnik ali pastor ali ne vem kdo pomaha z desnico nad tvojim življenjem. Mogoče kjer drugje ima kakšno tekočino, pa naredi. Če bi kdo to rad kasneje, lahko sprobamo. Želim ti povedati to. Pravi blagoslov v tvojem življenju bo takrat, ko boš povabil Jezusa, se pokesal svojih grehov, ga prosil za odpuščanje, začel živeti novo življenje z njim in ko boš rekel, tudi ti, ki si dolgoletni kristjan, o, mučiš se z enimi zadevami v svojem srcu, v svojem življenju. Veš zakaj? Jezusa naredi za kralja. Jezusa naredi za kralja. Hvala ti, Jezus. Zagotovo to ne pomeni, kako nam je že Barbara pričevala. To ne pomeni, da boš živel življenje brez stisk. Niti približno ne. Pravzaprav veliko stvari zadane pravičnega. A iz vseh ga rešuje Gospod. Haleluja! Hvala ti, Jezus. O, dober si ti. Tebi slava, tebi čast. Bog želi biti v tvojem življenju. Želi te spremljati. Daj ga kronaj. Kronaj ga. Jezus, hvala ti za to jutro. Hvala ti, da lahko po tvoji milosti prihajamo pred tebe. Hvala ti za tvojo besedo. Hvala ti, da nas ljubiš. Vsakega od nas, ne glede na to, koliko smo stari, odkot smo, kakšna je naša zgodovina, kakšna je naša preteklost, koliko stvari smo zagrešili, koliko krat smo padli, koliko krat, o, Jezus, smo zašli. Če tudi mogoče smo trdili v svojem življenju, da smo mi kralji. Jezus, vem samo eno. Vse tisto, kar je človek uničil, kar je hudič uničil, vse tisto ti mojstrsko ponovno sestaviš. Narediš čudovite spremembe. Ti si odgovor v naših življenjih. O, Jezus je odgovor, dragi zbrani. Jezus je odgovor. Jezus je čudoviti. Jezus je enkraten. Mogoče še nikoli mu nisi dal prostora v tvojem srcu, v tvojem življenju. Nikoli ga svojimi lastnimi besedami iz srca nisi povabil za svojega rešitelja. Povabil bi te, da to narediš danes. O, Jezus je čudoviti. On te ljubi, On je dal življenje za tebe. Šel je na križ, da bi tebi bili odpuščeni grehi. Ti grehi so zid, prepad med Bogom in med teboj. Samo On lahko poruši ta zid. Samo On je naš mir. O, hvala ti, Jezus. Haleluja. Cerkev, vstanimo. Hvala ti, Jezus. Čudoviti si, Gospod.